To je neki najlepšega, kar smo dosegli, sigurno za reprezentanco, to je najvišji dosežek. Mogoče so pa apetiti že kar zrasli v skupinskem delu. Pa vsem bi mogoče lahko še kaj več dosegli, če bi prišli na koga kot druga za Španca, ampak mislim, da smo odigrali dobro, borili smo se, spet smo dosti mladi, tako da mislim, da bomo še dosegli lepe uspehe s to reprezentanco, če ne bo hujših poškodb na mestu. Morda vseeno kaj slabega priokusa zaradi poraza z Azerbajdžanom? Pa niti ne, se mislim, da nismo odigrali slabo, dokler je bilo 14-4 smo se kar dobro držali. Pač zgodno nam se nas dobro nadigrali. Vsega ste 4 zadetke, ste morda pričakovali svoj tak strelski uspeh? Nisem sploh šel na ta tekmovanje, da bi gledal, da bom dal 2-3 ali nobenega, pač šli smo ekipno, da se uvrstimo naprej, to ne bi bil prvi cilj, ampak vsem sem vesel, da sem dosegel 4 zadetka, ampak to je, da dobro so igralci. Hvala lepa.